Da smo šli v vzhodne države, ne? Češka, Slovaška, Mađarska, oziroma Mađarska smo že bili. Ne? Prej smo ponavadi bolj bluzili na zahod, v Francusko in tako. In je kar drugače, no, mislim, tako, ljudje so totalno drugačni. Francuski so malo taki že naveličani vsega skupaj, se mi zdi, da imajo full bandov, full scene, full kulture, full kvalitetna produkcija in vse. In so tako nekako neveličani, prijeli na koncert kot teater, neki, aha, gledajo nekoga, ne, kot tam igraje, ne. Tle se mi pozdili, da je mogoče Češka, Slovaška, da je folk vseeno še mal manj zbombardiran mogoče s to kulturo in so nekako malo bolj, kako bi to rekel, malo bolj naivno sprejemajo mogoče tudi folk band, ne. Recimo stari so leto po pol, pa jih je še zmer zabavno igrati, ne? V bistvu nam je na špilu še zmer super, tako da v bistvu s tem, kar smo naredili, smo zadovoljni. V bistvu s CD-jem nismo najbolj zadovoljni. Dosti še enih stvari, ko se moramo naučiti, v bistvu v smislu, kako na plato spraviti pač čim bolj ta feeling, ko ga hočemo tudi na koncertu pač dati ven, ne? Da smo to čim bolj mi, ne? Zaradi tega se tako mogoče učimo zdaj sami več delati, v bistvu lastno produkcijo, sami snemati stvari, v bistvu pač v tej smeri razmišljamo, ne? Tako da upamo, da bomo naprej boljši. Uradi se sam. Uradi se sam. Uradi sam. Ja, malo smo kontrol švike, kot smo imeli vse, v rokah. Težko naredimo distanco do svojega dela, pa tu časa ustvarja še ne pomaga in potem točno vsi v bandu isto slišijo, kako morajo pomadi zveneti. Se učimo to doseči pač tudi na plati. Je to naš cilj, v bistvu vse, čim več, ali pa vse sami delati, ne, se pravi od dizajna, do video spotov, do... Do it yourself. Ja, do it yourself. To nam je v bistvu... To nam je glavni cilj. Hrana nekih 30, če ne 40% koncerta, ne, se pravi, če je hrana dobra, bolj je veliko šans, da je... Ali še celi menju, ja, ja, vse skupaj, no, se pravi, hrana 30. Ja, bolje jest prije ili poslije koncerta. Odvisno, odvisno, odvisno. Odvisno, če prideš lačan, ali pa če prideš... Ja.
če, če prideš, ja, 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 ja. Če si pijan, ti tak ni treba. Če prideš lačen, pa je boljš jest prej. Eno uro je kul, da je pauzo. Najbolj več je, da ješ tip pred, greš na odr in tu je tudi recimo, če, boljši ne jest. Če igraš zraven našega pesista, ne, pa vokaš razno razne... Tu. To moramo, ja, to je treba popaliti, ne, da Sloveniji zdaj... Dobro, včeraj na Mačarskem je bilo dobro, zdaj je skul, ampak danes to je bilo pa totalno presenečenje, ono, to je bilo nevjerojatno, pet jedi pravih kmečkih slovenskih, piščan z medom, to je to. Miku na YouTube-u. Tako da zdaj pa lahko gledajo tudi na internetu. Sploh ni treba iti nikamor več.